Genij ima v skupini gen dve vlogi. Na eni strani je genij tista točka, preko katere skupina gen dostopa do 22 evropskih energetskih trgov. Po drugi strani je pa genij tudi slika celotne skupine gen v očeh slovenske javnosti. Obe ti dve vlogi sta enako pomembni in se med seboj dopolnjujeta. Zato lahko rečemo, da je ravno genij tisto, po čemer slovenska javnost pozna skupino gen. Leto 2017 je bilo v mnogo čem rekordno leto, ne samo po finančnih pokazateljih. Rasli smo tako po prihodkih kot po dobičku, ampak rasli smo tudi po novih produktih in po številu zaposlenih. Po domače, rasli smo tudi po potencialu za bodoča leta. Tako da z tega vidika ne samo, da smo imeli fantastično leto z vidika poslovanja, imeli smo tudi zelo dobro leto z vidika nastavkov za bodočnost. Kar se prihodnih let, predvsem 2018 in 2019 tiče, je glavni poudarek na eni strani digitalizaciji našega poslovanja, pomeni izkoriščanja teh potencialov, o katerih sem govoril, na drugi strani pa tudi vstopu na trg nekih novih produktov oziroma jačanja teh novih produktov. Predvsem imamo v mislih produkte pod blagovno znamko Genij Sonce, pri čemer se ne omejujemo samo na postavitev sončnih elektrarn za samo oskrbo, ampak na celotno elektrifikacijo vašega doma. In ravno na tem področju, na elektrifikaciji in na pametni energiji, bo poudarek razvoja naših bodočih aktivnosti na retailu. Na ta način se v bistvu GenI in posredno tudi skupina Gen pojavljajo tudi kot nosilci razvoja brezoglične energetike v Sloveniji.